En lep pozdrav, še eno javljanje, tokratna tematika se nanaša na komentarje preko socialnih omrežij. Bi vam rad tule predstavil eno svojo korespondenco tukaj z eno osebo in na splošno tudi, vam bo ta video mogoče lahko pomagal, kako se lahko tudi vi drugače odzovete, ko ste v nekih interakcijah preko socialnih omrežjih oziroma ko pride mogoče do nekega soočanja z neko napadalno komunikacijo, z nekimi grožnjami, z nekimi diagnozami. Kaj lahko še naredite, ko se lahko še drugače odzovete, kot pa da greste v to standardno obrambo ali pa napad nazaj, ali pa da pač zamrznete oziroma sploh ne odgovorite, kako lahko te komentarje tudi z nekih drugih zornih kotov prebiramo in smo z njimi v interakciji, če seveda to želimo. Tako da jaz bom tukaj nekako obrazložil to svojo korespondenco, in bom razložil, kako sem tukaj uporabljal te veščine nenasilne komunikacije po Marshallu Rosenbergu. Mogoče še čisto preden grem v srž tega videa oziroma analize tega komentiranja. Namen ni prikazati nikogar v nikakršni slabi luči, namen je samo nekako vpogled v to človečnost, ki se v bistvu skriva za tem načinom komunikacije, ki jo uporabljamo, ki je v bistvu vsem poznana in ki jo vsi nekako uporabljamo. Mogoče še to, zakaj prihaja do teh komentarjev, do teh mogoče celo teh vojn na socialnih omrežjih preko komentarjev, se mi zdijo tako, kakor jaz nekako vidim, je to, da so pač ljudje skriti zadaj, ne, in jim to predstavlja neko varnost in da se lažje pač izražajo, po drugi strani pa, da po mojem manjka nekega zavedanja, kaj sploh dejansko skušajo s tem komentiranjem doseči. In to je tako prvo vprašanje, ne, kaj sploh, katere potrebe skušamo zadovoljiti s tem, ko komentiramo, s tem, ko se nekako spuščamo v neki dialog preko socialnih omrežij, kaj so te naše ključne kvalitete oziroma potrebe, ki jih še želimo zadovoljiti, in to je mogoče lahko neko vodilo, ko vstopimo v tak dialog z neko osebo preko socialnih omrežij. Se pravi, katero potrebo skušam zadovoljiti z mojim načinom komunikacije, z mojim načinom komentarja in a je ta način, s katerim skušam jaz, s katerim bom zdaj vstopil tule v akcijo, najboljši možen način, s katerim upam, da bom te potrebe zadovoljil. Dostikrat se mi pa zdi, da gre tudi za sproščanje v bistvu neke lastne napetosti, mogoče neke lastne frustracije, nekih nestrinjanj in pač enostavno ne znamo drugače, nismo se naučili mogoče nekih drugačnih vzorcev komunikacije. Tako da nikakor ni namen tega videa povedati, da je s komerkoli karkoli narobe ali pa prav, gre zgolj za neko deljenje mojega videnja, mojega pogleda na to celotno zadevo. Se pravi, tukaj sem jaz delil neki video na mojem kanalu glede ranljivosti, in ker jaz zagovarjam, da izkazovanje človeške ranljivosti predstavlja oziroma vabi k veliki količini neke moči, opolnomočenja, to, da smo pripravljeni pač deliti svojo ranljivost. Seveda je predvsem v tem zelo pomembno, da znamo prevzemati odgovornost za svoje občutke, za svoj avtentičen izraz in za svojo lastno moč, in da znamo nekako tule razmejevati in se zavedati, vstopati v zavedanje, da karkoli drugi govorijo, so to njihovi poskusi zadovoljevanja lastnih potreb in to nima neke direktne veze z nami. Odgovorni smo pa za lastno trigiranje, za lastne procese, ki se dogajajo znotraj naših teles, za lastne občutke in za lastne potrebe. Odgovorni smo za to, kako se odločimo določenemu sporočilu prisluhniti, in v tem, vsaj jaz menim, da se skriva veliko naše moči. In tukaj v interakciji s to osebo, kot lahko prebirate, je potem prišlo do nekega nestrinjanja strani te druge osebe in se je potem ta druga oseba, tukaj recimo, če pogledamo ta drugi komentar, ne, ljudje potrebujejo psihološko znanje, da postanejo močni, da ne bodo rabili širiti ranljivosti na internetu, svet ni pravljica, v kateri živite, recimo, ne. Svet ni pravljica, v kateri živite, tukaj recimo gre že mogoče lahko za neko, bi si lahko jemal kot neko obtožbo, se pravi, kar jaz iz tega razberem, da je ta oseba želela izraziti neko nestrinjanje, mogoče neko jezo celo ob temu, kar je videla, kar sem jaz delil, ne. In potem
še naprej ne, širjenje ranljivosti na internetu ni znak moči, to lahko misli samo norec, tako da kar spizdi manipulator, motite se, ne. Se pravi, tukaj spet bi lahko rekel, ja, kar jaz ugibam, da je tej osebi, se res ne strinja s tem, kar sem jaz napisal, s tem, kar sem povedal, si želi biti slišana z nekim svojim mnenjem, svojim videnjem. Tudi nestrinjanje s pogledom na ranljivost, kar jaz nekako razberem, ne. In ja, kar spizdi manipulator, motite se, ne, se pravi, njemu je zelo pomembna, mogoče bi tule ugibal jaz, potreba po integriteti, poslišanosti s svojim, z njegovim ali pa njenim mnenjem v tem primeru, ne. In zdaj seveda, ne, ko jaz to takoj prva stvar, ko jaz preberem ta stavek, ne, če bi zdaj samo se nekako orientiral na besede, ne, pač ja, čutim, da se v meni vzbudi, mogoče neka, ja, frustracija ali pa jeza in tak čustven naboj, ne, da bi zdaj šel in šel v neko to standarden odziv. In to dostikrat ljudje naredimo, ne, in to so zdaj standardni odzivi, s katerimi komuniciramo, to so ti preživetveni mehanizmi, ne. Poznamo, ali grem takoj v fight, ne, ali zamrznem, ali se začnem braniti, ne. In dostikrat lahko, če boste opazovali, ne, če koga res zanima ta dinamika komunikacije preko socialnih omrežij, boste lahko opazili, da se izmenjujejo te 3 dinamike, ne. Boj, beg, zamrznitev, da ni odgovora, ne, ali pa ta fawn oziroma ta, people pleasing, ne, to, da nekomu, kako bi rekel, skušaš ugajati. In kaj je potem neka 4. oziroma 5. modaliteta, je pa, empatija oziroma vstopanje v komunikacijo z neko radovednostjo. In tukaj seveda, če si želimo izbrati, to opcijo, je najprej pomembno, da mi sami pri sebi znamo predelati ta naš lasten trigger, se pravi, to neko jezo, ta neki čustveni naboj, ta neko frustracijo, ki se v nas nabere, ali pa v tem primeru v meni, ne, ko preberem tak komentar. In potem lahko pogledam, okej, ta frustracija, katere moje potrebe si želim zadovoljiti. Kaj mi sporoča ta frustracija, katere moje potrebe v tej konkretni konstelaciji dialoga niso zadovoljene in kaj je moj namen. In ko pridem v stik s temi potrebami, grem lahko potem naprej v dialog s tem človekom, recimo, ne. In tule sem šel jaz, recimo, če pogledamo naprej, ne, sem šel tule v empatiziranje, se pravi, hvala za odgovor, ne, iz napisanega, kar razberem iz napisanega, da se skrajno ne strinjate s tem, kar sem napisal, in da vas mogoče moja izjava celo jezi in da vam je izredno pomembna integriteta. A sem prav razumel, ne? Se pravi, to je neki v bistvu z vidika nenasilne komunikacije en standarden, odziv, ki ga lahko uporabljamo v smislu preverjanja razumevanja. Želimo si preveriti, kako se mogoče dejansko ta oseba počuti in kaj so njegove oziroma njene potrebe. Katere potrebe torej skuša ta oseba zadovoljiti z načinom njegove oziroma njene komunikacije, z načinom tega komentiranja. Ker je vsak komunikacijski odziv je poskus zadovoljevanja potreb. In tule grem lahko v neko preverjanje, a sem prav razumel, ne, da je pomembna tule integriteta, da ste pač jezni in da vam je tule pomembna integriteta. In tule se zgodi v tem momentu te empatije, tega, zavedanja, da se za tem načinom komentiranja, kakršnokoli je, da se skriva človeško bitje, ki ima neke občutke, ki ima neke potrebe. Tukaj mislim, se lahko zgodi ta transformacija pogovora in tule bomo videli še naprej, kako se pride do nekega razmagnetenja lahko, ne. In tukaj potem ta oseba potrdila, ne, ja, točno to, ne, jezi me kultura ranljivosti, ker ne verjame, da je to pravilna pot. Se pravi, sem jaz uspel tega človeka pravilno povzeti. Sem uspel se navezati, sem uspel, uganiti, kaj so te njegove ključne potrebe. Ne, pomembna mu je torej integriteta in, pač ja, jezi ga ta kultura ranljivosti, ne. Je pač neko nestrinjanje. In raje, kot da bi se zdaj boril za svoj prav in mu skušal dokazati, da imam jaz prav in da je z njim nekaj narobe, ne, v bistvu zaobjamem to njegovo, potrebo po videnosti in poslišanosti z neko drugo platjo zgodbe. In tule ne govorim, da se zdaj strinjam z njim ali pa da se mora on strinjati z mano, gre samo za to, da je tule tudi temu človeku pomembna slišanost z njegovo perspektivo.
In on ima lahko svojo perspektivo, on si lahko želi slišanosti svoje perspektive in jaz si lahko tudi želim slišanosti svojo perspektivo in je dovolj prostora, da sva oba dva lahko slišana oziroma da ima vsak svojo perspektivo, ne. In potem jaz naprej nisem videl več neke potrebe po nekem dialogu, in sem se mu pač zahvalil za komentar in se je tule nekako v bistvu v nekem, kako bi rekel, se je zgodila neka celovitost, neki zaključek, ne, in se je tule pogovor, sva se razšla v nekem, vsaj tako kot jaz dojemam, jaz ne poznam, ne vem, kdo je ta oseba, kdo je ta moški oziroma ta ženska, ampak ni neke, kako bi rekel, nekih zamer ali pa nekega nadaljevanja, tega šakaljega načina komunikacije, tega obtoževanja, okrivljanja, ne. Tako to je en izmed primerov, ki ga lahko uporabite in tule se v bistvu uporabljajo te res konkretne osnovne veščine, empatičnega oživljanja s povzemanjem. Gre za zelo konkretne korake, tudi za zelo konkretne fraze, ki jih uporabimo za namen, iskanja nekega globljega stika. Govorimo o tem dvojnem fokusu poslušanja. Kako lahko nekemu komentarju ali pa neki izjavi, ki se na videz sliši mogoče kot razdiralna, kako lahko tej izjavi prisluhnemo z nekega drugega zornega kota, če se seveda za to odločimo. In po drugi strani, ne, kar je mogoče še ena večja preizkušnja, je, kako lahko začenjamo prevzemati več odgovornosti za lastno doživljanje, za lastno percepcijo, za lastne občutke, za lastne potrebe, za te neke mogoče nesprocesirane občutke in čustva, ki se v nas pač sprožajo, kako lahko v bistvu začenjamo razlikovati med sprožilcem za neke občutke, ki so v nas, in med vzrokom. In res, kako se lahko naučimo nekega sočutnega zaobjemanja te naše človečnosti. Tako da to je ena taka, kratka analiza tega komentiranja. Me zanima, no, kako vam je to bilo slišati, če ste to poslušali zdaj do konca. Bom vesel tudi kakšnega feedbacka in upam, da vam to pomaga tudi pri vaših interakcijah preko socialnih omrežij oziroma prek mailov. Si mogoče lahko pomagate, da določene pogovore, kjer se recimo mogoče začenja že ta konfliktnost, ta tenzija, da jih lahko s pomočjo teh veščin nekako zgladite in s pomočjo tega dvojnega fokusa poslušanja, zapeljete v bistvu v drugo smer, v smer enega globljega stika. Tako da hvala za pozornost.